Lepo pozdravljeni. V množici ponudbe vsaka občina išče svoje priložnosti, kako v svoje kraje privabiti turiste. Namerni so že pred leti možnosti za to videli v avtodomarskem turizmu. Zato bomo v tokratni oddaji iz naših občin pod drobnogled vzeli mrežo postajališč za avtodome. Junija 2014 so se namerni sestali z ostalimi pobudniki v želji, da bi avtodomarje, ki se peljejo skozi Slovenijo, vsaj za kak dan zadržali v naši državi. Poglejmo si naš prispevek, kaj so takrat povedali o vzpostavitvi mreže postajališč za avtodome po Sloveniji. Na ta način želijo poskrbeti za standardizirano in poenoteno oskrbo na postajališčih. Avtodomarji bi tako natančno vedeli, kaj jih tam čaka, hkrati pa bi z turistično-informacijskih točk izvedeli, kaj se lahko v okolici ogledajo, pravijo pobudniki, ki želijo k projektu pritegniti lokalne skupnosti. Želimo, da lokalne skupnosti prepoznajo potencial, ki ga avtodomarji imajo in da dajo podporo lokalnim ponudnikom turističnih storitev. Ne glede na to, ali gre to za šport, kulinariko, kulturo, naravne znamenitosti, zgodovinske znamenitosti in tako naprej. Do zdaj so prejeli okrog 70 pristopnih izjav, zato pobudniki projekta upajo, da bodo z občinami kmalu podpisali pismo o nameri. Največje ovire pri vzpostavitvi tovrstne mreže pa so... Gora papirjev, ki jih je treba izpolniti oziroma dobiti, pridobiti, s tem povezanih visokih stroškov, da lahko neki tacka sploh zaživi. Gre za projekt po nemškem vzoru, kjer tehnična oprema stane približno 15 tisočakov brez stroškov montaže. Sicer pa sta za zdaj oskrba in ponudba za avtodomarje različni. Mest, na katerih avtodomar lahko ustavi oziroma celo prenoči, je po podatkih iz leta 2011 151. To so kempi, to so postajališča, to so parkirišča na bencinskih črpalkah. Pobudniki projekta v vzpostavitvi mreže postajališč za avtodome vidijo kot še neizkoriščeno tržno nišo, ki bi jo lahko kot skupno turistično ponudbo uspešno ponudili na evropskem trgu. Že decembra istega leta so zainteresirani župani podpisali pogodbo o sodelovanju pri vzpostavitvi mreže postajališč za avtodome po Sloveniji, s katero bi znotraj enotne tržne znamke doma in v tujini promovirali na eni strani državo in na drugi turistično ponudbo. Poglejmo prispevek. Slovenijo letno prečka okoli 90 tisoč avtodomov. Z vzpostavitvijo mreže postajališč želijo avtodomarje preusmeriti iz avtocest v lokalna okolja. V prvi fazi projekta se je priključilo 60 občin, večina je podpisala tudi pogodbo o sodelovanju. Mi želimo predvsem na ta način standardizirati vsa postajališča, kajti nekatere občine jih že imajo, bomo pregledali, kakšna so ta postajališča in seveda predvsem to, da povemo tej Evropi, da v Sloveniji bodo urejena postajališča oziroma se že urejejo ta postajališča in da bodo vsi popotniki z avtodomi lahko prišli v Slovenijo raziskovati naše lepote. Že sedaj imamo kar veliko tistih, ki se ustavljajo, pa seveda ti prostori niso urejeni. Če pa iz tega projekta bo prišlo do tega, da se lahko tudi uredijo prostori, pa seveda bomo tako na občini kot občani in na zadnje tudi seveda gostinski delavci veseli, da bodo morda tudi na ta račun iztržili ali pa dobili večjo seveda obiskanost, tako kmečki turizmi kot gostilne, na zadnje pa to tudi dobri gospodarski doprinos za občino Žužemberk. Želimo biti vključeni v to mrežo tega projekta in se mi zdi, da če zamudimo ta trenutek, to dejstvo in to možnost, da smo naredili veliko napako. Občina Škocja neposredno je ob avtocesti Ljubljana-Zagreb in vidimo veliko priložnost v smeri turizma. Seveda teh postajališč avtodomov imamo veliko naravnih in kulturnih znamenitosti, tako da vidimo tu izjemno priložnost. Cilj je urediti standardizirana postajališča po državi. Sama oprema za postajališče je med 10 in 20 tisoč evrov. To se pravi tista oprema, ki je nujno potrebna. Seveda brez gradbenih del. Gradbena dela so še posebej. Tako da vrednost nekega takega postajališča ni tako visoka naspram postavitvi nekega hotela, ki ga hočeš v nekem prostoru zgraditi. In seveda na ta način omogočaš dotok turizma v lokalno skupnost. Se pravi, z majhnim vložkom dobiš lahko na področju turizma zelo veliko. Podpisu pogodbe bo sledil izbor izvajalca. Izbrali ga bodo na mirenski občini, ki je nosilka projekta.
Glavni namen te prve faze je odpraviti se na teren, narediti analizo stanja, popis postajališč obstoječih, načrtovanih in popis lokalne turistične ponudbe okrog teh postajališč, da bomo lahko pripravili namige za izlet, za popotnika, ki se bo na nekem konkretnem postajališču ustavil, da mu bomo ponudili doživetje, da mu bomo dali priložnost, da začuti Slovenijo. Enotna bo tudi grafična podoba. Prvi korak k promociji je seveda oblikovanje celostne grafične podobe in spletne strani, enotne spletne strani projekta, na katere bodo predstavljene vse lokalne skupnosti in znotraj njih posamezna postajališča. Želimo si pod skupno tržno znamko nastopati na turističnem trgu in pokazati tako Sloveniji kot tudi tujini, da Slovenija postaja bolj prijazna za popotnika z avtodomi. Ker nekaj postajališč že stoji in jih je treba zgolj urediti v skladu z zastavljenimi smernicami, naj bi prvo postajališče v mreži odprli že prihodnje leto aprila. Ali bi lahko rekli, da je cilj imeti čim več urejenih postajališč za avtodome danes že dosežen? Veseli me, da število postajališč za avtodome v Sloveniji iz dneva v dan raste, da je veliko število občin, ki so vključene v projekt, odprlo urejena postajališča, ne samo parkirišča ali počivališča, in na ta način sledimo zastavljenemu cilju doseči vsaj eno postajališče v vsaki slovenski občini. Koliko občin pa je vključenih v mrežo postajališč? Trenutno je vključenih v mrežo postajališč 84 slovenskih občin. Seveda v letošnjem letu pred samo korono smo obiskali kar nekaj dodatnih občin in tudi v poletnem času obiskujemo občine, kjer jim obrazlagamo, kaj pomeni mreža postajališč, kaj lahko dosežemo na področju avtodomarskega turizma in kako približati občino ne samo turistom z avtodomom, ampak vsem turistom, kajti avtodomari so danes avtodomarski turisti, jutri pa bodo lahko turisti upokojenci ali podobno. Kako pa poteka sodelovanje z župani? Sodelovanje z župani je zelo dobro, kajti v vsako občino, kjer se najavimo oziroma kamor nas povabijo, je vedno prisoten poleg strokovnih sodelavcev na občini tudi župan, kjer jih seznanimo z našim projektom in jih seveda povabimo k sodelovanju v sam projekt. Do sedaj smo obiskali približno 120 občin, veliko občin je še takih, ki jih moramo obiskati posod, tam pa, kjer so bili novi župani izvoljeni na preteklih lokalnih volitvah, pa smo obiske ponovili, kajti vsak župan si želi seznaniti s samim projektom, kajti ne nazadnje vlaga tudi finančna sredstva v promocijo avtodomarskega turizma. Mreža postajališč za avtodome ni pomembna samo za slovenskega turista, ampak tudi tujega. Zato projekt vsako leto predstavljajo na več sejmih v tujini, kot je na primer salon karavaninga v Düsseldorfu. Poglejmo si prispevek z lanskega sejma. Tako na sejmu vsako leto sodelujejo tudi deležniki iz področja turizma. Med njimi že nekaj let predstavljajo tudi projekt Mreža postajališč za avtodome po Sloveniji, nosilka katerega je občina Mirna županom Dušanom Skerbišem na čelu. Mi nekako pričakujemo, da bo v mrežo vključenih preko 100 občin, namreč kajti naša želja je predvsem ta, da smo prijazni do avtodomarjev, naša želja je seveda, da prihajajo tudi v slovenske kampe, da se zadržujejo dlje časa. Seveda vsi tisti, ki pa so raziskovalci, ki so popotniki in ki nimajo časa biti več dni v kampu, pa imajo priložnost, da se ustavijo na postajališču, parkirišču ali počivališču in da si potem ogledajo tudi naše lokalne skupnosti. V Sloveniji kot imamo 212 občin in seveda želimo, da je v vsaki občini avtodomar dobrodošel, da se lahko ustavi, da se lahko ogleda lokalne posebnosti in seveda, da poln lepih vtisov se vrne domov in na ta način to pove tudi drugim in da vsi ti prihajajo potem v Slovenijo. S promocijo na Düsseldorfskem razstavišču in tudi drugih sejmih so zadovoljni, saj je na slovenskih postajališčih možno videti avtodomarje iz vseh evropskih držav.
naprimer Mirna je majhna občina, pa vseeno vsak teden imamo avtodomarja enega, dva ali celo več, ki prihajajo na naše počivališče in vidimo, da veliko teh popotnikov ima naše brošure v rokah, kajti sodelujemo tudi z revijo Mein Platz na Nemškem trgu in ta dodatna promocija omogoča seveda, da se številni avtodomarji seznanijo z našo mrežo, z našimi lokalnimi skupnostmi, z našimi lepotami Slovenije in da na ta način seveda prihajajo v Slovenijo. Ne samo, da gredo preko Slovenije v južne kraje na letovanja, ampak da se Slovenijo ogledajo od blizu, ne samo iz avtoceste. Konkurenca, ki ponuja zanimive destinacije in različne oblike preživljanja prostega časa, je velika, zato je za promocijo Slovenije in privabljanja turistov v naše kraje ključno sodelovanje. Tako so tudi letos na sejmu v Düsseldorfu sodelovali s slovensko turistično organizacijo in slovenskimi kampi. Ja, mislim, da je pomembno, ker je pač takoj po sezoni, turisti imajo še vedno sveže spomine na sezono, ki so jo doživeli in je prav, da se pokažemo in predstavimo in jim osvežimo spomine, kje so bili. Ali pa privabimo nove, ki bi prišli v naše kraje. Mislim, da je v Nemčiji zelo dobro promovirana Slovenija, zaradi tega jih je vedno več in več. Vedno več jih je pa pravzaprav zato, ker so zadovoljni, ker so Nemci predvsem si želijo aktivnih počitnic. Vsekakor v Sloveniji jim to omogočamo. Mnogi opažajo, kako je Slovenija velika in veliko, kad pridijo do stojnice, vedno smo samo na Durchreisen, se pravi grejo skozi Slovenijo na bližnjo Hrvaško, vse pa vse več se jih odloča, da se ostavijo tudi pri nas in Slovenijo raziskujejo tudi na ta način, se pravi z avtodomi ali pa tudi z daljšimi postanki v kempih. Ta doba bivanja je zelo različna, ne? Nekateri kempi beležijo tudi poprečno 5 nočitev na gosta, pri nas je 2 nočitvi in pol. Vem, da če gremo potem spregledati strukturo, ne, pa odvisno, Nizozemci ostanejo tudi 5-6 noči, Nemci so še vedno bolj unterwegs, približno 2 noči, Slovenci so 3 noči. Moram reči, da Slovenija tukaj je že zelo prepoznavna. Prvič smo recimo locirani zelo geografsko srečno blizu vseh držav, ki imajo največjo ponudbo recimo tega turizma. Poleg tega smo taka destinacija, da se jo lahko v nekaj urah doseže in smo zanimivi ne samo za počitnice, ampak tudi za vikende. Potem recimo za razne praznike, podaljšane mostove, ki včasih delajo tujini in tako naprej. In seveda ta naša pokrajina nudi vse možnosti rekreacije. Kajti tukaj se ne prodaja samo recimo vozil za prosti čas, ampak kompleksna ponudba. V sklopu katere status ene najvidnejših proizvajalk vozil za prosti čas v karavaning industriji krepi novomeška Adria Mobil. Kakšen je odziv na sejmih, kot je salon karavaninga v Düsseldorfu? Na vseh specializiranih sejmih za turizem in prosti čas, ki so tesno povezani s karavaningom, je odziv zelo dober. Vedno znova ugotavljamo, da so naše brošure dobro sprejete, da jih z veseljem sprejmejo kot namig za to, kje v Sloveniji se lahko ustavijo. V preteklosti se je namreč pogosto dogajalo, da so Slovenijo z avtodomom samo prepeljali. Zdaj pa jim naša brošura da nekakšno izhodišče, da so pri nas dobrodošli in da se tu lahko ustavijo. Ko jih imamo enkrat tukaj, pa jih naše lepote tako očarajo, da se čedalje pogosteje zgodi, da k nam na sejmih pridejo avtodomarji, ki so v Sloveniji že bili in delijo z nami izkušnje, kako so se tam imeli. Katere so pa ostale aktivnosti pri promociji mreže postajališč za avtodome? Poleg promocij na sejmih imamo torej že omenjeno brošuro, promoviramo se na družabnih omrežjih in pa preko glasov v domačih in tujih medijih, ki so tesno povezani z avtodomarstvom. V letošnjem letu smo ogromno vlagali tudi v promocijo v slovenskih medijih oziroma v prilogah slovenskim medijem, ki so se ukvarjale s turizmom po Sloveniji. Katere so prednosti priključitve v mrežo postajališč za avtodome? Prva prednost je zagotovo skupna promocija doma in v tujini.
Skupna promocija Slovenije kot popotnikom z avtodomi prijazne destinacije. Mislim, da smo v 5 letih na tem področju naredili velik korak naprej in da smo v številnih občinah in pri posameznikih prebudili to zavest, da je avtodomar dobrodošel gost. Druga pomembna prednost pa je izmenjava izkušenj in dobrih praks med samimi ponudniki postajališč za avtodome oziroma tistimi, ki se odločijo urediti postajališče za avtodome. Birokratske ovire, namigi o tem, kako ustrezno opremiti postajališče, katero tehnično opremo izbrati in ne nazadnje tudi dobre prakse pri oblikovanju turistične ponudbe v posamezni lokalni skupnosti so tiste, ki se na tak način zagotovo dobro širijo med posameznimi občinami partnericami. V času, ko so v spredju nošenje mask, razkuževanje, medsebojna razdalja, se vse več ljudi odloča za avtodomarstvo. To drži? Jaz mislim, da je letošnje leto bilo zelo posebno leto, ki je marsikoga, ki nikoli do zdaj ni imel izkušnje z avtodomarstvom, spodbudilo vsaj oziroma predvsem k najemu avtodoma. Avtodom kot tak je namreč samooskrben, s seboj pripeljemo kuhinjo, pripeljemo WC, s seboj pripeljemo dnevno sobo, spalnico in vse tiste stvari, ki jih potrebujemo za to, da nam je nekje udobno. Ta hiša na kolesih je prostor, v katerega vstopamo samo mi in v katerega ne povabimo praktično nikogar. Avtodomarji se srečujejo, če se za to odločijo zunaj, na postajališču ali pa morda med obiskovanjem kakšne kulturne ustanove, bližnjega gostišča ali pa med rekreacijo. Zagotovo pa v samem avtodomu običajno ni prostora za kakšna intimnejša srečanja s sosednjo avtodomarsko ekipo. No. Kakšne pa so izkušnje z terena, kako je potovati z avtodomom in kaj menijo avtodomarji o postajališčih pri nas? Izkušnje z terena so zelo pozitivne. Pri tem smo vedno v navezi s člani Karavaning kluba Slovenije, to je edino združenje avtodomarjev v Sloveniji, ki je uradno in ki nas redno obvešča o tem, kako je na posameznih lokacijah. Dobivamo pohvale, dobivamo pa tudi kritike, kar je vedno dobro, saj si vsi skupaj želimo samo to, da bi se avtodomarji na teh lokacijah počutili dobrodošle, da bi se počutili varne in da bi jim bilo tam lepo. Tako lepo, da bi se tja ponovno vrnili. Letošnja turistična sezona je bila precej drugačna kot minula leta, a koronavirus ni ustavil dogodivščin željnih turistov, ki so spoznavali naše kraje in naravne lepote. Poglejmo, koga je pot poleti zanesla na Mirno. Na Mirenskem postajališču za avtodome v teh dneh veliko pozornosti privlači velik avtodom upokojenega kanadskega para, ki že tretje leto na poti po Evropi obiskuje tudi bolj ali manj znane kotičke Slovenije. V našo državo sta priletela že konec junija. We had our tests done for COVID-19 before we came and then when we still came we still had to be in quarantine for 2 weeks, so we did that and now we're almost 2 weeks beyond that. Letos ju je pot zanesla tudi proti Dolenjski. Pri odkrivanju Slovenije so jima najbolj všeč the people, the bike trails, the differences from the coast to the inland to the Trigg National Park is beautiful. Navdušena sta tudi nad tem, kaj vse tako majhen kraj kot je Mirna ponuja občanom. I was very impressed with this sports complex. For a small town to have so many things, even a ski jump in the middle of the town. It's wonderful. Z veseljem sta nam razkazala tudi notranjost svojega mobilnega doma v Evropi, katerega udobje spominja na hotel s 5 zvezdicami. Krajše razdalje med kraji sicer premagujeta z navadnim avtomobilom ali s kolesi. Ko se napotita proti naslednjemu postajališču, avto pripneta na avtodom in se odpravita naprej. V Evropi bosta predvidoma ostala do začetka decembra. Kot pravijo na Mirni, se vsak teden na njihovem postajališču ustavita 2 do 3 avtodomi. Vesel sem, da je tudi Kanačan našel naše postajališče in da bo na osnovi naše mreže oziroma našega prospekta za mrežo postajališč za avtodome raziskoval Slovenijo v celoti. V projekt Mreža postajališč za avtodome po Sloveniji je za zdaj vključenih 86 občin.
ki na svojem območju ponujejo vsaj eno možnost za postanek z avtodomom, za to, da si popotnik z avtodomom odpočije in potem s kolesom ali peš raziskuje okolico lokacije, kjer se je ustavil. V danih razmerah je odkrivanje tujih dežel z avtodomom ena najbolj varnih oblik potovanja. Popotnik z avtodomom je načeloma samooskrben, ima svoj WC, ima svoj tuš, ima svojo kuhinjo, skratka tisto, kar potrebuje, vozi s seboj in je pravzaprav povsod doma. Popotniki si na ta način sami izbirajo kraj in dolžino postanka. Namirni so veseli vsakega turista. Trenutno seveda zaradi COVID-a jih je največ iz Slovenije, pa vendarle prihajajo tudi Nemci, Nizozemci, Belgijci, Angleži, lahko rečem iz vseh evropskih držav, tudi iz Litve je že bil avtodom tukaj. Kanadska turista pa na vprašanje, ali bosta še prišla v Slovenijo, odgovarjata: Slovenija possibly next year. That'll be the fourth year and there's a whole lot of Europe. We haven't got to because we keep coming here. So we're not, we are very bad about planning ahead. We don't even know where we're going to get to this year, never mind next year. Da se bodo popotniki z avtodomom ustavili v Sloveniji, so potrebna urejena postajališča. Če se nekdo odloči za ureditev postajališča za avtodome, kateri so tisti ključni koraki, da pride do tega? Tako, če gre tukaj za, bom rekla, zasebnega ponudnika, da tukaj ni ponudnik lokalna skupnost, je to, da se v bistvu ponudnik izrazi interes, da prepozna potencial v kamping in karavaning turizmu, da skupaj z lokalno skupnostjo raziščejo možnost, ali je sploh izbrana lokacija v občinskem prostorskem načrtu opredeljena kot stavbno zemljišče. Če je ta lokacija, se pravi, ustrezna, je dovolj, da za začetek uredi neko ravno površino, utrjeno površino, jo opremi z ustreznim prometnim znakom, tako bo dal avtodomarjem vedeti, da je tukaj dobrodošel, da se tukaj lahko ustavi in tukaj tisti prvi korak že narejen. Na kaj vse pa je treba biti pozoren pri umeščanju postajališč za avtodome v prostoru? Se pravi, da pa postajališče oziroma, ko mi v projektu MPZA govorimo o postajališču, govorimo praktično o treh lokacijah. To je lahko parkirišče, kjer je to raven utrjen prostor, kjer se avtodomar lahko za trenutek ustavi, si malce odpočuje in gre naprej. Potem je tukaj parkirišče, se pravi, z delno oskrbo in postajališče. In tukaj pri postajališču gre pa tukaj predvsem za nočitev, lahko je kratkotrajna, ena nočitev ali več. Glavno je, da ta lokacija zagotavlja turistu neko varnost. Predvsem je zelo dobrodošlo, da tukaj mi turistom za trenutek ustavimo, mu ponudimo informacijsko tablo z vsemi namigi, kaj lahko v lokalni skupnosti počne, ker gre v bistvu v našem projektu za spodbujanje ponudbe lokalnih skupnosti in za razvoj lokalnih turističnih produktov. In na tej točki mi vidimo, da predvsem to povezovanje ponudnikov in lokalne skupnosti. Kakšni pa so koraki pri vključevanju v mrežo postajališč? Katere pogoje mora ponudnik izpolniti, da postane del mreže? Če je to, bom rekla, lokalni ponudnik, apeliramo na to, da se poveže z lokalno skupnostjo, ker se v našem projektu najprej promovirajo lokalne skupnosti, v znotraj te lokalne skupnosti pa se promovira potem lokacija. In tukaj potem stopi na primer župan v kontakt ali strokovni sodelavec iz občinske uprave, se povežemo in tisti prvi korak je, da se podpiše pristopna izjava, potem pa pogodba o sodelovanju, potem na podlagi tega pa jim pošljemo vse usmeritve, informacije, kar potrebujejo, naj se zavede, da smo jim vedno na razpolago. Mreža postajališč za avtodome je vse bolj prepoznavna. Kakšni pa so nadaljnji načrti, sploh v luči časa, v katerem živimo? Nadaljnji načrti so vsekakor tisti, ki sem jih povedal že večkrat, to je v vsako slovensko občino vsaj eno postajališče. Če že ne postajališče, pa vsaj primerno parkirišče, kjer se bo lahko avtodomar ustavil, razgledal, se odpočil, raziskal bližno in širšo okolico in se navdušil nad lepotami Slovenije.